Dobro jutro. Nov dan, novi izzivi. Od danes naprej bom vam dal noter v spletno učilnico, tam, ko so naloge. Tako je možnost, da boste tam noter oddajali upravljeno. Kot vidite, sem vam naredil tudi novi logo, tako da tudi pri videih se bo takoj videlo, kaj spada komu. Bom probal narediti, no, da vam bo malo bolj zabavno vse skupaj, pa boste hitreje pa lažje stvari oddajali. Danes nadaljujemo z alpskimi pokrajinami. To smo itak videli, ko smo bili v šoli na Ravi, pa je fajn, da se malo spomnimo za nazaj. Kaj je značilno za poselitev teh pokrajin? Je verjetno jasno, da nekje na vrhovih ljudje nikoli niso množično živeli, no danes je to še čisto bolj izrazito. Ljudje živijo na položnih delih, v dolinah. Danes je poselitev redka in največje središče seveda Jesenice in pa Tržič, ampak v primerjavi z drugimi mesti v bistvu gre za manjša slovenska mesta. Nad dolinami pa so samotne kmetije in zaselki. No, stalna poselitev pa sega nekje do 1100 metrov v Julijskih Alpah, tam nekje do 1300 metrov v Karavankah, više pa ležijo samo še planinske koče pa kakšne počitniška naselja, kot recimo na Veliki planini. No, tole na sliki, na vašem videu, tole je pa planina z jamniki, tole se pa gre s Pokljuke lahko, komot je fajn potka, s tem, da tu seveda nihče ne živi. V preteklosti so se ljudje seveda ukvarjali z drugimi dejavnostmi kot danes, s kmetijstvom in gozdarstvom. To se še najde tudi danes. No, v preteklosti je bila pomembna dejavnost tudi rudarstvo, predvsem železova ruda in s tem povezano fužinarstvo. No, fužinarstvo je seveda železarska dejavnost, iz besede fužine, kar pomeni talilna peč in seveda izvira iz italijanščine. Ob rekah so postavljali žage in mline, uporabljali so jih pa tudi za plavljenje lesa. No, in s čim se ukvarjajo danes? Jaz še zmerom nekaj malega s kmetijstvom, predvsem pašništvo, torej na takih planinah pasejo predvsem govedo, iz tega potem iz mleka delajo sir, zelo znan je bohinjski sir, to ste si ogledali tudi v šoli v naravi. Zelo pomemben je turizem, zimski seveda smučanje, čeprav zadnja leta nagaja topla zima. No, poleti pa seveda planinstvo, različni športi, kolesarstvo, kajak, recimo, potem kanjoning. Dajte pogledati, kaj je to. Potem skoki z jadralnim padalom. Zaradi naravnih lepot so tu številni hoteli, penzioni, zasebne sobe, številne planinske koče, kolesarske poti, planinske poti. To je poleti popolnoma zasedeno pri nas. No, v šoli naravi ste bili v planšarskem muzeju. Kaj je planšarstvo ali planinsko pašništvo? To je posebna oblika živinoreje, s katero so se ljudje ukvarjali zaradi pomanjkanja pašnih površin v dolinah. No, in tako so vsako poletje gnali živino gor na planine in tam preživeli do jeseni. Zdaj, tole je značilno predvsem za alpske pokrajine, nekaj jih je bilo pa tudi v dinarsko-kraških pokrajinah. Seveda gre za čist drugačen svet od našega in je tudi prometno dosti bolj zahteven, težje prehoden. No, že v preteklosti, dolgo, dolgo nazaj, so čez Alpe vodile določene poti. Danes so pod in čez Karavanke speljane pomembne prometne poti, ki povezujejo Slovenijo s Srednjo Evropo. Nekateri kraji so čezmerom težje dostopni, to posebej velja za zimski čas, no tole imate
cesto na Vršič po zimi. Ta cesta je veliko časa po zimi zaprta, ravno zaradi snega in plazov. No, cesto čez prelaz Vršič so pa gradili ruski ujetniki v prvi svetovni vojni.